Lepo pozdravljeni, jaz sem Marko Vročina, v kleti Vipava 1894 sem zaposlen kot organizator proizvodnje vinnih vlog. Magistrski študijski program vinogradništva in vinarstvo je izrazito interdisciplinarne narave. Velik poudarek pa dajemo tudi samostojnemu raziskovalnemu delu. Študijski program traja 2 leti in poteka v Vipavi. Pretežni del našega programa predstavljajo obvezne vsebine. Z obveznimi vsebinami študent pridobi poglobljena znanja z različnih področij vinogradništva in vinarstva, z izbirnimi predmeti pa lahko nadalje poglobi njegove lastne interese. Magister vinogradništva in vinarstva bo usposobljen za upravljanje bolj zahtevnih nalog na področju vinogradništva in vinarstva. Sposoben se bo prilagajati različnim zahtevam trga vina, kot tudi uporabljati okolju prijazne in trajnostne pristope dela v vinogradništvu in vinarstvu. Tudi vinogradništva in vinarstva bi priporočal vsem, ki se v tem poklicu vidijo, ki jih ni strah izzivov. Znanja ni nikoli dovolj in s znanjem, ki mi ga je meni dala Univerza v Novi Gorici, sem zelo zadovoljen in mi v mojem vsakdanjem delovniku pride zelo prav.